točkami prednosti pred Japonsko. Zdaj lepa zmagovalec Klingenthala iz lanske sezone. Jaka hvala. Držimo pesti za skakalca Sponikov. Podaleč bo njega odneslo. Ja, bravo, dober skok, bravo. Jaka. Bravo, Jaka. Ja, odleglo je zdajle in proti Poljakom bodo Slovenci pridobili tudi proti Japoncem. 134,5. Resnično dobro se počuti Jaka. Tele korekcije z roko so ostale še iz lanske sezone. Ja, to je tam nekje v Oberstdorfu na poletih je naenkrat v zraku izgubil tisto samozavest letenja in od takrat naprej se ni več našel. Se pravi, ampak to je samo praktično ena tekma.